predstavljate? Z današnjo akcijo koalicije Ustavimo teh šest opozarja vlado, da je teden dni bistveno premalo časa, da se poučijo o projektu teh šest in se o njem odločijo. S to akcijo opozarjamo, da smo podali poziv k šestmesečnemu moratoriju na projekt in pa poziv k ustanovitvi etičnega razsodišča, ki bo lahko odločila, ta projekt v resnici dober za našo državo ali pa morda tudi ne. Zakaj ste izbrali take maske? Izbrali smo tri ministre, ki so v tem trenutku nekako najbolj odgovorni za odločanje o državnem poroštvu. Izbrali smo poslanca Meha, ki zelo glasno kliče po izdaji državnega poroštva in pa dva predstavnika Teša, se pravi trenutnega direktora, bivšega direktora, ki vsekakor tudi zelo glasno kliče in kričita po izdaji državnega poroštva. Menimo, da je potrebno se vprašati, ali je res treba dati danš davkoplačevalski denar v ta sporen projekt Teš 6, in želimo ljudi vprašati, kaj se oni mislijo o tem. Kaj pa mislite, da boste dosegli s tem, glede na to, da shod sploh ni prijavljen in verjetno odgovorni sploh ne vedo, da ste vi tukaj? Tukaj gre v bistvu za pustno akcijo, sprehajamo se po Ljubljani, ne gre za nek shod, ampak se v bistvu sprehajamo med ljudmi, sprašujemo, ali si želijo dati svoj davkoplačevalski denar v projekt, ki je na nek način vreča brez dna. Upamo, da bo vlada naš poziv resno vzela, upamo, da se bo vlada resno zamislila nad projektom, resno preučila vso dokumentacijo. Dokumentacija, vse koliko res osebno vem, je nekaj tisoč strani, upamo, da jo bo res uspeli v tednu dni prebrati in da se bodo znali informirano odločiti o tem, ali je projekt takšen, da si zasluži naš davkoplačevalski denar ali ne. Pa se vam ne zdi, da je mogoče že prepozno za ustavitev projekta? Sedaj smo v bistvu na nek način, kot že zadnje 2-3 leta, v bistvu pritisnjeni ob zid. Za ustavitev projekta ni nikoli prepozno. Ustavici so ne na vse zadnje pustili zaprto zgrajeno nuklearko. Naša modrost bi bila, da čim prej zadevo zaključimo, se v njej odločimo in nehamo odlašati o tem, vendar pa vsekakor ni prepozno za ustavitev projekta. Morda bomo sedaj izgubili bistveno manj denarja, kot ga bomo izgubili, če projekt izpeljamo do konca in pustimo neprofitabilno elektrarno, da se vrti še nadaljnjih 40 let. Hvala. Ste že dobili kakšen odziv glede šestmesečnega moratorija? Ne, odziva glede šestmesečnega moratorija ni bilo. Dobili smo v odgovor na naš poziv samo informacijo o sklepih, ki jih je vlada sprejela na svojem prejšnjem zasedanju prejšnji teden. Namreč to, da bodo v tednu dni zbrali, preučili dokumentacijo in se potem odločili o tem. Kaj pa glede etičnega razsodišča? Žal prav tako ne. Med sklepi vlade je bilo, da bodo neodgovorna dejanja, mislim, da jih bo potrebno raziskati in da bo potrebno za nje odgovarjati, vendar pa nam v tej točki to ne koristi toliko, kot bi razsodišče, ki bi preučilo primer T6 in se o njem odločilo, v bistvu znalo povedati, ali naj nadaljujemo, ali je to dobro za našo državo v resnici ali ne. Kdo pa ne bi ga ustanovil to razsodišče? Poziv naš je, da vlada ali parlament, skratka neko telo, ki ima težo, ki je relevantno v naši državi, zato ker če ga ustanovimo nevladne organizacije, civilne pobude in tako naprej, bomo kot že toliko krat to sedaj slišali, ja, to je neka vaša stvar, v to ne verjamemo, zato si želimo, da je to razsodišče stvar, kot sem rekla, neke relevantne državne institucije.